Naravnost fantastične novice pa prihajajo iz sveta financ. V Kopru je Romana S. zaslužila 16.000 evrov v samo enem dnevu. Kako je to uspelo, se sprašujemo vsi. Zaslužila je z delom od doma, specifično z reševanjem spletnih anket. To novico je sama sporočila Romana S. na socialnih omrežjih v plačanem oglasu. Da gre za legitimno novico, pa nas je prepričala s tem, da na sliki v rokah drži šop bankovcev. Bravo, Romana. Tako, zdaj pa se nam bo javil kolega iz športnega uredništva, ki nam bo povedal, kaj je novega v svetu športa. Zdravo, Marja. Lepo pozdravljeni. Danes presenetljivo ni športnih novic, vsaj ne zanimivih, ampak me pa zanima, kolega, tele spletne ankete, s katerimi se da zaslužiti pravo bogastvo brez znanja in truda. 16.000 evrov se sliši mamljivo za en dolg iz športnih stav. Kolega, če je na internetu, potem je že res. Vse tako pravijo ljudje na internetu. Hvala za pozornost in nasvidenje. Skeč oddaja Splet na ključi. Vsak četrtek v oktobru ob 20. Na vseh spletnih kanalih, varni na internetu.